Prisrčen pozdrav še z komentatorskega mesta. Lep pozdrav. 9-krat doslej je Aluminij gostoval v prvenstvu v Ljubljani, v Stožicah in 9-krat izgubil. Čekiči, prvi kot za Olimpijo na tem srečanju. Začela se je 16. minuta. V kazenskem prostoru čaka Vukušić. Priložnost za Olimpijo in prečka sedaj. Samardžić je streljal. Prvo pravo priložnost na eni ali drugi strani. Utekel je Klepač, Klepač je v kazenskem prostoru. Dobro, gol! Kakšna akcija Klepača! Neverjetno. 1-0 vodi Aluminij v 26. minuti srečanja. So razpoloženi, vidi se po njihovih teh akcijah v obrambi, skozi so blizu igralca, strjeni, zelo dobro so pripravljeni za to tekmo. 9. gol Klepača v letošnjem državnem prvenstvu. Vukušić povsem odrezan od igre praktično. Tu je Čekiči. Čekiči strelja in Janžeković brani. Brez prekrška, Kontek se vrača sedaj hitro nazaj. Razrečena je obramba Aluminija. Čekiči, Čekiči po tleh in Janžeković. Bo Aluminij prvič zmagal v prvenstvu v Stožicah? Vse to so vprašanja, na katera bomo dobili odgovor v zadnjih minutah nocojšnje tekme. Drugi rumeni karton za Samardžića. Samardžić, rdeči karton za Mirala Samardžića. Sedaj se podira vse Olimpiji. Se vse skupaj odvija. Matjašič je tam sprovociral, mislim, da Matjašič ima karton, rdeči karton sedaj za Jureta Matjašiča. Pa dobro, sigurno da smo onako malo ušli kao ispuhan balon u utakmicu. Ostavilo je traga ovo što smo odigrali u kratkom vremenu na visokom intenzitetu ove utakmice prije i jednostavno nismo danas bili pravi, to je činjenica. Pokušavali smo, rotirali, mijenjali, tražili neku dobitnu formulu, ali na kraju jednostavno danas to nije bilo dovoljno. Je istina. Ono što smo se dogovorili prije utakmice i što smo radili na treninzima, koliko smo mogli raditi do ove utakmice, to su momci danas prezentirali odlično na terenu i ja im čestitam još jedanput i mislim na kraju da je ipak zaslužena pobjeda.